Dvojni program ta teden v Ljudskem vrtu. Dupla doza se prične z dvobojem proti Celjanom. Moštvo je odločeno popraviti napake s tekme v Kopru. Ja, seveda smo odločeni, to smo že takoj po tekmi se zmenili, da te napake treba popraviti. In ko arhiviramo zmaga, tako smo zdaj arhivirali tudi poraz, tega se več spremeniti ne da. Pač nismo osvojili nobene točke, za kar je seveda zelo žal. In nič se daj treba jutri proti Celju zopet zaigrati na polno in tako kot vsako tekmo. In z vsemi našimi kvalitetami, tudi individualnimi, pokazati pa najboljše, kar znamo in potem rezultat ne bi smo izostali. Prvi poraz v prvenstvu ni pokvaril vzdušja, za dodatno mero pozitivne energije pa je poskrbel obisk na zadnjem treningu pred tekmo s Celjem. Otroci, ki preživljajo dneve v okviru počitniškega programa Ustvarjalne počitnice Zveze prijateljev mladine Maribor, so si med najlepše aktivnosti upisali tudi obisk Ljudskega vrta. Dopoldne je na igrišču z umetno travo potekal spretnostni poligon z igralnim delom, nato pa so se vsi skupaj preselili na tribuno na ogled treninga članske ekipe. Ja, seveda, vsaka podpora nam je dobrodošla, strani otrokov še toliko bolj, da vidimo, da lahko razveselimo vse te otroke in tudi naše ostale navijače, tako da je res super. Za Damjana Boharja bo tekma proti Celju sicer tretja na novem delovnem mestu. Igralni položaj desnega bočnega branilca je nekaj, na kar se je v relativno kratkem času dokaj dobro navadil. Ja, moram povedati, da mi je z dnevo dan se bolj privajam, ampak mislim, da to se bom privadil še bolj, tako da bom še lahko več dal za ekipo. Itak pa pravim vsako tekmo dati 100% od sebe, tako da ni nobenega problema. Rajčević, Stojanović, Ndiaye, Argus so zaradi poškodb še vedno izven kadra, misli pa 100% usmerjene na Celjane, o nedeljskem obračunu z večnimi rivali šele kasneje. Ja, ne delo še večji derbi, ampak ne bi zdaj dosti kaj o tem. Prvo nas čaka jutri najpomembnejša tekma, kot vedno rečemo, in potem se bomo pogovarjali za naprej.